Tako da si lahko pogledal en posnetek, kako je to izgledalo na dvorcu. Au, ok. Na čas na samem, Arjana. Kaj, zjutraj je zadnja ceremonija. Ta prizadeta Arjana spet dobi ta prizadet čas na samem. Včeraj je dobila vrtnico, je bila čas na samem. Koj rabi zdaj spet dobiti čas na samem? Ja, sama je tudi bila dvakrat na času na samem, bolj šla pa ven. Samo ona ima vrtnico. Ne bo šla Arjana ven. Pač Arjana ima vrtnico, ne? Zakaj ne privoščiš nobenemu drugemu? Ja, ne, ne bom, zato ker jaz sem tekmovalna. Ma, pejdi nazaj domov, prijavi se v neko tekmovalno oddajo, kjer tekmuješ po nekih poligonih, ne tle. Tako da neč. Gremo domov. Gremo domov. To je zame podlo, zelo podlo. In boljše, da danes ne pride nazaj, ki ne vem, kaj se bo zgodilo. Wow! Va? Kako gledaš na ta posnetek, gledaš? Kaj še s to besede? Zdaj sem kar malo mi je... Malo se mi je dvignil pritisk.